Živi naj si narodi, ki hrepe ne dočaka dan. Da kodr sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo. Ne vrak le sosed bo mejak. Spoštovane dame in dragi gospodje, dober večer želim in dobrodošli v Postojnskem hramu kulture na naši prireditvi ob prazniku občine Postojna. Prijazno pozdravljam nocojšnjega gostitelja, župana Igorja Marentiča, vse občinske svetnike, predstavnike komisije za priznanja, pa seveda vse prejemnike občinskih priznanj in nazivov in topel pozdrav tudi tistim, ki boste nocoj to še postali. Tri. 23. april je dan, ko v Postojni vemo, kaj praznujemo. Dan knjige, seveda, če so danes z nami predstavniki novo imenovane mestne knjižnice Postojna, se gotovo strinjajo. Praznujemo pa tudi spomin na zgodovinski dogodek, ki je naše kraje in naše krajane odlikoval. Tisti potemneli jamski rov pa še danes nemo priča o narodovi zgodovini. Letos je ta praznik še bolj poseben, saj obeležujemo okroglo 80. obletnico požiga bencina v Postojnski jami. V soorganizaciji Postojnskega združenja borcev za vrednote NOB se je v preteklih dneh odvilo veliko dogodkov v čast obletnici. No, z našo osrednjo občinsko prireditvijo pa praznovanju dodamo še drug aspekt, saj se vsako leto zahvalimo in čestitamo nekaterim posameznikom, ki so poseben pečat pustili v bolj nedavni preteklosti. Verjamem, da se je glas o izbranih nagrajencih že razširil in morda ste, tako kot mi, prišli do spoznanja, da nocojšnjo prireditev v precejšnji meri prepleta fotografija. Ta rdeča nit pa je, verjeli ali ne, nastala povsem spontano. Namera po fotografski razstavi lokalnega avtorja v naši novi mali dvorani, ki jo danes prvič odpremo, je po naključju se upadla z nekaterimi predlogi za priznanje. In tako je nastal ta dogodek, kjer bomo prepletli besede, spomine, glasbo, ples, prostovoljstvo in fotografijo. Fotografska nit se torej ne bo končala v tej dvorani, ampak jo bomo peljali naprej skozi avlo do male dvorane, kjer bomo po zaključku prireditve otvorili še razstavo in nov družabni prostor. Preden vam prehitro izdam preveč, pa bi rada besedo predala današnjemu slavnostnemu govorniku in gostitelju večera. Spoštovani gostje, na oder vabim župana občine Postojna Igorja Marentiča. Hvala, na to insignijo sem pozabil, ampak je lepa. Spoštovane občanke, spoštovani občani, spoštovani letošnji občinski nagrajenci in seveda spoštovani gostje. Veseli me, da znova praznujemo. Spoštovanjem in ponosom sem vaš današnji gostitelj, saj ste prav vi slavljenci današnjega občinskega praznika in zaslužite si pozornost, predvsem pa zahvalo za vse, kar vnašate v našo lokalno skupnost. Letos ima praznik občine Postojna poseben pomen, saj praznuje 80. obletnico od požiga bencina v Postojnski jami. Ta zgodovinski dogodek predstavlja ne le pomemben mejnik v naši lokalni zgodovini,
ampak tudi opomin na moč človeškega duha in enotnost v težkih trenutkih. Ko se ozremo nazaj na tiste usodne dogodke, se zavemo, da kako pomembno je bilo združevanje in pa solidarnost naših prednikov v boju proti nevarnosti. Skupno delovanje, odločnost in pa pogum, ki so jih izkazali v času preizkušenj, to so vrednote, ki nas še danes usmerjajo in nas opominjajo, da smo močnejši, ko stopimo skupaj. To obletnico obeležujemo spoštovanje do vseh tistih, ki so v preteklosti pokazali pogum in pa predanost ter svojim delovanjem postili neizbrisen pečat v naši zgodovini. Ta dogodek nas spominja tudi na pomembnost ohranjanja spomina na preteklost in našo dediščino, ki nas oblikuje in nam daje identiteto. V podzemlju, kjer naravno stanje popolne teme, podari vsak korak, je zaupanje vase in pa v svoje tovarišče ključnega pomena. Ekstremna akcija, kot je bila požig benzina v Postojnski jami, zahteva neomajeno odločnost, medsebojno zaupanje in pa popolno predanost cilju. V tem temnem okolju se pokaže resnična moč posameznika in pa skupine. Skozi zgodovino smo se naučili, da je v najtežjih trenutkih, ko se zdi, da smo sami, prav sodelovanje in pa medsebojna podpora tista, ki nas popelje do uspeha in pa presežkov. Zato pozdravljamo praznovanje teh dejanj, saj nas v današnjem času individualizem, ko se zdi vsak sebi dovolj in vsak sebi samozadosten, nas opominjajo, da je za trajen uspeh potrebno tudi kdaj nekomu podati roko in mu zaupati. Stopiti iz cone udobja, podati roko nekomu in mu zaupati, da bomo skupaj premagali ovire in dosegli zastavljene cilje. To je sporočilo, ki ga prenaša 80. obletnica požiga benzina v Postojnski jami. Sporočilo poguma, odločnosti in moči, ki se rodi iz enotnosti in zaupanja. Leto je res za hitro naokrog, vendar pa smo z vsakim novim obdobjem bogatejši za številne izkušnje, spoznanja in pa sodelovanja. Tudi v zadnjem letu smo namreč ponosni na nabor in izvedbo številnih občinskih projektov, ki so usmerjeni v razvoj infrastrukture, varovanje okolja, ohranjanje kulturne dediščine ter spodbujanje gospodarske rasti. Kolesarske poti, komunalna infrastruktura v večjih vaseh, veliko kilometrov asfaltiranih cest, nova enota vrtca, pa projekti na temo turizma, enakopravnosti, trajnosti, vključevanja. Danes vseh izvedenih in aktualnih projektov ne bi našteval. Bi se pa na tem mestu iskreno zahvalil vsem sodelavcem, ki vse našteto uresničujete predano, vztrajno in pa suvereno. Velikokrat tudi preko svojih časovnih zmožnosti in preko svojih obveznosti. Vaše prizadevanje in pa zavzetost so temelji našega dela. Zato hvala vsem mojim sodelavcem. Za vas, dragi spoštovani občani, se trudijo sooblikovati, kar se da kakovostno, spodbudno in pa prijetno lokalno okolje. Moji spoštovani gostje na današnji slovesnosti so letošnji občinski nagrajenci, katerim izrekam iskrene čestitke. In pa priznanje za njihov izjemen prispevek v naši lokalni skupnosti je neizmerljiv. Ne glede na skromnost, ki jo sami odražate, podarjam na skromnost, ki jo odražate, sem resnično vesel, da je bil prepoznan vaš trud in vaše delo, ki je dnevno vpeto v domačem kraju in ga tudi ponaša daleč naokrog. V čas, da vam bom čez nekaj trenutkov segel na tem odru v roko in vam bom tudi in vam bodo tudi občani lahko danes izrekli bučno zahvalo za vse dosežke, ki nikakor niso samoumevni, ampak so namreč izjemni. Občinski praznik je priložnost za skupno praznovanje, povezovanje in pa zahvalo. Zato se ob koncu še enkrat zahvaljujem vsem občankam in pa občanom, ki danes praznujete skupaj s Postojno. Vaša pripadnost, ljubezen do našega kraja in pa sodelovanje so temelj naše skupnosti in pa gonilo za nadaljni razvoj ter rast. Naj nam ta praznični dan prinese obilico veselja, ponosa in pa optimizma za prihodnje dni.
Skupaj gradimo zgodbo naše občine, ki je polna zgodovine, tradicije, polna inovacij in tudi prijaznih dogodkov, kakršen je danes. Vsem občankam in občanom želim prijeten občinski praznik, poln pozitivnih misli. Želja po novih izzivih ter predvsem medsebojnega spoštovanja. Veselim se nocojšnje priložnosti, ko si bomo te radosti tudi zares lahko delili in pa si jih izmenjali. Iskrene čestitke v vašem prazniku. Hvala gospodu županu. Nocojšnji praznik pa je prava priložnost za prostor in veljavo namenimo mladim talentom iz naše občine. Sledita glasbeni in plesni nastop dveh solistov. Najprej bomo slišali Skarlatijevo sonato v G-molu na harmoniki v izvedbi Danila Saviča, ki se šola v glasbeni šoli Postojna pod mentorstvom Mirka Jevtoviča. Sledi baletna točka z naslovom Druga dimenzija. Gre za sodobnejšo obliko plesa, ki po navdihu besedila pesmi govori o želji po pobegu iz vsakdane resničnosti, o želji po avtentičnem izražanju duše. Koreografija je delo Valerije Željko Rebec, ki bo točko tudi odplesala. Thank you.
Per il suo giuro faccio le valigie, scappo via in un'altra dimensione. Sono stanco delle vostre facce grigie, voglio un mondo rosa pieno di colore. Voi comprate amore con le carte visa, con le facce in crisi e sima di sudore. E adesso giuro faccio le valigie, scappo via dalla dolce Marlena. Marlena, sì, portami a ballare stasera. Marlena, Marlena, sì, portami a ballare stasera. Marlena, Marlena, sì, portami a ballare stasera. Marlena, Marlena, sì, portami a ballare. Amico mio, devi essere felice, perché il nuovo mondo stasera arriva. Non c'è taglio, non c'è cicatrice che questa passione non possa curare. Ti levi dalla polvere come fenice, sono ridotto e non ho imparato a mia volare. Sono tanto vecchio, ho fatto le valigie, dopo ho fatto la dolce. Marlena, Marlena, sì, portami a ballare stasera. Marlena, Marlena, sì, portami a ballare stasera. Marlena, Marlena, sì, portami a ballare stasera. Marlena, Marlena, sì, portami a ballare. Il ballo della vita. Ascoltare, ti prego Marlena, Marlena, insegnami a lottare, ti prego Marlena, Marlena, sì, portami a ballare. Il ballo della vita. Tako, pričenjamo z osrednjim dejanjem, in sicer s podelitvijo občinskih priznanj. Najprej priznanja župana občine Postojna, zato gospoda Marentiča ponovno vabim na oder, da se mi pridruži. Župan občine Postojna podeljuje županovo priznanje, ki ga za posebne dosežke na področju fotografije in promocije občine Postojna prejme Žan Kafol. Žan Kafol je svojo fotografsko pot začel kot samouk pred skoraj 20 leti. Kdor ga vsaj malo pozna, ve, da je njegovo fotografsko ustvarjanje močno zaznamujejo tudi druga strokovna in ljubiteljska področja, predvsem jamarstvo in jadralno padalstvo, s katerim se ukvarja že 12 let. Ta predanost letenju se odraža v fotografskem stilu, simbolizira pa tudi osebnostno širino, ki se preslikuje skozi Žanov objektiv. Vodilo njegovega fotografskega ustvarjanja je iskanje drugačnih perspektiv, ki odstirajo zgodbe in lepoto na videz vsakdanjih motivov. Kot mlad, uspešen fotograf je kar dvakrat zaporedoma postal glavni zmagovalec fotonatečaja National Geographic. Leta 2022 s fotografijo Cerkniškega jezera, lani pa z nočno Rakovega Škocjana. Predtem so bile njegove fotografije zmagovalne tudi na drugih lokalnih natečajih. Fotografije je razstavljal v centru za obiskovalce Cerkniško jezero, videli smo jih na razglednicah Vizit Postojna, na panojih na Titovem trgu in v Mladinskem centru Postojna, od danes naprej pa tudi v mali dvorani kulturnega doma.
Z izobrazbo iz računalništva in informatike je zaposlen kot sodelovec na Inštitutu za raziskovanje krasa v Postojni. Z veseljem se podaja v globine jamskega podzemlja, kjer združuje svoja znanja in veščine. V zadnjem času več pozornosti posveča tehniki nočnih in panoramskih fotografij, a njegovi motivi in zgodbe za njimi ostajajo raznovrstni. Fotografije Žana Kafola predstavljajo veliko več kot le naravoslovno ali topografsko vsebino. Opazovalcu dajo priložnost, da spozna in občuduje našo čarno pokrajino iz različnih pogledov in jo doživi kot del vizualne umetnosti. Žan, prepuščam ti besedo. Hvala za aplavz. No, s par beseda bi se najprej sam zahvalil seveda občini Postojna in županu Igorju Marentiču za nagrado. Zahvalil bi se tudi Kulturnemu domu Postojna za organizacijo tele razstave, ki si jo boste lahko ogledali po tem dogodku. Seveda tudi velika hvala Tjaši Blaško za izvrstno organizacijo te razstave. No, in nazadnje še ena misel, da redko kdaj kakšna dobra fotka rata brez dobre ekipe. Zato bi se seveda najbolj rad zahvalil družini, ki me podpira v vsem tem, kar počnem. Hkrati pa tudi svojim kolegom, znancem in sodelavcem, od katerih sem se zelo veliko naučil. In seveda so tudi na fotografijah služili kot statisti in modeli. Tako da hvala še enkrat vsem. Hvala obema in še enkrat iskrene čestitke Žanu Kafolu. Odr pa sedaj ponovno prepuščam Ninaj, ki je verjetno ni potrebno posebej predstavljati, saj je v glasbenem svetu že uveljavljeno ime, za katerim stoji glas izjemnega obsega in izraza. Lahko pa navržem en sladkorček za vse ljubitelje glasbe in podpornike domačih ustvarjalcev, da bomo Ninaj še malo bolj pozorno spremljali do konca leta, namreč svoj prvi samostojni album napoveduje, ki bo izšel jeseni. Sploh zadnji dve leti sta bili namreč zelo kreativni, za sabo sta pustili več singlov, pa video spota in dragocen nastop na festivalu Melodije morja in sonca, kjer se je Nina predstavila prvič in s pesmijo Nočem tja osvojila nagrado Danila Kocijančiča za obetavno izvajalko. No, če bo vse po sreči, pa bomo Ninaj na festivalskih odrih lahko videli tudi letos. Dame in gospodje, Ninaj in Nočem tja. Vihta še bi jači, no prijatni, ne
ni naj, mi pa nadaljujemo z našimi podelitvami. Zato novič vabim gospoda župana. Na tem mestu sledi podelitev še enega županovega priznanja, ki pa bo nekoliko drugačno. Gospoda Danijela Šantlja res ni nocoj z nami, pa vendar ste tako občani kot župan prepoznali pomembnost te geste spoštovanja do človeka, čigar srčnost je kljub prezgodnemu odhodu trajno zaznamovala naš čas. Županovo priznanje za življenjsko delo na področju prostovoljstva posthumno prejme Danijel Šantl, na oder pa lepo vabim njegovega sina Mateja Šantlja za prevzem. Preden predamo besedo, bomo povedali besedo ali dve o prejemniku. Danijel Šantl z vzdevkom Role, ki je preminil leta 2020, je bil poznan kot človek poln radosti, dobre volje in nežne robatosti. Za sabo je pustil neizbrisno sled povsod, kjer se je pojavil. Nikoli ni odklonil pomoči, ljubezen do tehnike pa ga je spremljala vse razgibano, a kratko življenje, ki ga je z vsem srcem posvetil gasilstvu in poslanstvu pomagati človeku. Gasilstvu je posvetil kar 52 let, od tega 12 let kot poveljnik. 40 let je deloval v operativi kot orodjar, skrbnik voznega parka, kot tekmovalec in sodnik gasilskih športnih disciplin, mentor in inštruktor. Bil je član odborov in poveljstva s činom častnika. Za svoje delo v gasilstvu je prejel vrsto priznanj in odlikovanj, med drugim tudi za udejstvovanje v času osamosvajanja Slovenije in v času žledoloma. Po 27 letih poklicnega gasilstva se je upokojil in se kmalu zatem pridružil Oldtimer klubu Postojna kot prekaljeni poznavalec tehnične dediščine. Aktiven je bil tudi kot član Zveze šoferjev in avtomehanikov Postojna, kjer je rad skrbel za varnost otrok na poti v šolo. Zaradi poškodbe pri delu, v kateri je izgubil oko, se je vključil v društvo invalidov Postojna, kjer je bil izjemno aktiven v balinanju tudi na državni ravni. Kot dolgoletni prostovolec Rdečega križa Postojna Pivka je bil nepogrešljiv pri delu z viličarjem v skladišču ter razvozu humanitarne pomoči in hrane. Ob tem je bil tudi reden krvodajalec, ki je daroval kar 46 krat. Svojim delom, srčnostjo in odnosom je pomembno prispeval k razvoju občine Postojna in kakovosti življenja njenih prebivalcev. Občanom in občankam bi najprej čestital ob občinskem prazniku. Ma ni problema, halo, to so besede, ki jih je slišal marsikdo od vas, ko se je obrnil na pomoč na mojega očeta. Bil je človek, kateremu je prostovoljstvo dajalo smisel v življenju in njegovo osebnost polnilo z dobro voljo do zadnjega. Z družino se vam vsem spoštovani, ki ste na kakršen koli način prispevali k temu priznanju, zahvaljujemo. Ma ni problema, halo in lep večer še naprej. Tako, pred zaključkom podelitev pa se vrnimo k umetnosti. Na oder prihaja godalni kvartet glasbene šole Postojna v sestavu Žive Rudež, Eve Žnidršič, Mike Strnat in Pauline Glavač. Delujejo pod mentorstvom Mojce Korenčan, zaigrale pa ne bodo eno najbolj znanih tango melodij, Poruna Cabeza.
Že smo pri osrednji podelitvi večera. Letos namreč ne podeljujemo naziva častni občan ali občanka, pač pa za vrhunec podeljujemo priznanje 23. april, ki gre letos v več kot dve roki. Gre v 8 rok, v neki simboliki pa še v veliko več, saj je ob takšni tradiciji fotografin in fotografov, ki so zaznamovali naš kraj, tole priznanje vsaj v majhnem delu tudi posthumno. Gospod župan, še zadnjič vas vabim, da se mi pridružite na odru. Namreč v imenu občine Postojna podeljujemo priznanje 23. april, ki ga za častitljivo 100-letno delovanje na področju fotografske dejavnosti prejme Fotoatelje Postojna. Fotoatelje Postojna je eden redkih slovenskih fotoateljejev, ki so uspeli znanjem, ustrajnostjo in stalnim prilagajanjem spreminjajoči se tehnologiji to umetniško obrt zapeljati že v četrto generacijo. Marino Samsa se v decembrski številki Prepiha spraševal, le kako bi danes gledal steklenimi fotografskimi ploščami obložen mojster Jakob Cirman, ko bi mu prav vnukinja Irena med prsti držala spominsko kartico in mu skušala razložiti, da so v tem majhnem koščku shranjene vse slike, ki jih je on leta in leta ustrajno prenašal na danes pozabljene nosilce spominov, ki so nekoč zauzemali vse skladiščne prostore ateljeja. Da začnemo na začetku. Fotografski mojster Jakob Cirman se je v Postojno priselil po prvi svetovni vojni in leta 1923 na Jamski cesti odprl svoj prvi atelje, Fotografija moderna. Na Dunaju je spoznal bodočo ženo Ljudmilo, ki jo je prav tako uvedel v svet fotografije in skupaj sta odprla nov atelje na Gregorčičevi ulici. Posebej dragocene so njegove razglednice Postojne in okoliških krajev, saj je skozi objektiv spremljal tudi vizualno podobo in razvoj Postojne kot pomembnega obmejnega mesta pod italijansko okupacijo. Po smrti žene Ljudmile je Jakob za pomočnico zaposlil snaho Emico Cirman, ki je kmalu prevzela obrt. Fotoatelje je vodila do leta 1987 s pomočjo moža Alfonza. Obrt je potem nadaljevala njuna hčerka, fotografinja Liljana Cirman Murovec, skupaj z možem Milanom. Leta 2010 pa sta podjetje, ki ga poznamo pod imenom Fotoatelje Postojna, predala otrokoma Ireni in Marku Murovec, ki uspešno nadaljujeta družinsko fotografsko pot. Vsi skupaj, Liljana, Milan, Irena in Marko, sooblikujejo tudi postojnski prepih in dokumentirajo večino kakršnihkoli dogodkov v občini Postojna. Spoštovane dame in gospodje, Jakob Cirman se je v Postojno priselil po vojni in leta 1923 na današnji Jamski cesti odprl svoj prvi fotografski atelje Fotografija moderna. Fotoatelje je pod različnimi imeni deloval na več različnih lokacijah v Postojni. V današnjem Gregorčičevem drevoredu, v hiši, kjer je danes pizzerija Minutka, ter na današnji lokaciji neprekinjeno že 80 let. Fotografski postopki in delo fotografa se je skozi čas spreminjalo. Od dela v temnici, ročnih kemijskih postopkov, strojnih pa vse do digitalizacije fotografije. Ponosni smo, da smo lahko kamenček v stoletnem mozaiku tudi mi.
Zahvalila bi se gospodu Dejanu Bončini, ki je izdal knjigo, v kateri je povzel zgodovino naše družine, občini Postojna in gospodu županu Igorju Marjentiču za priznanje ter vsem našim strankam, ki nas podpirate skozi vsa ta leta. Hvala lepa. Župan uvodoma pozdravil nocojšnje nagrajence, mi je v ušesih še posebej ostal delček, ko je omenil skromnost, ki jo odražajo. In res mislim, da so vsa tri priznanja danes nagradila ljudi, ki so izjemno suvereni v svojem delu, pa vendar tako zelo skromni, da nihče zares ne pričakuje soja žarometov in teh vročih odrskih reflektorjev. Zato še enkrat hvala vsem, da ste danes z nami in da smo vas lahko vsaj malo osvetlili tudi na odru. Sedaj, ko je za vami najhuje, za nami pa najlepše, vas še zadnjič prepuščam dobri družbi pevke Ninaj, ki nam predstavlja skladbi Jaz in ti ter njeno zadnjo uspešnico Krasni novi časi.
bole, zvezdno nebo. Le jaz in ti, ko gasnejo luči. Le jaz in ti. Hvala. Dragi obiskovalci, hvala vam, da ste s svojo prisotnostjo počastili praznik občine Postojna. Druženja pa na tej točki ne bomo zaključili, saj vas lepo vabim, da si ob kozarcu vina in prigrizku ogledate še umetniška dela nocojšnjih nagrajencev. Našo avlo kulturnega doma krasijo nove fotografije s predstav in koncertov pretekle sezone, katerih večine je avtor fotoatelje Postojna. V sosednjem prostoru z vzdevkom Mala dvorana pa vas na ogled čaka samostojna razstava Žana Kafona. Tam vas bosta čez približno 15 minut pričakala avtor in postojnska likovna kritičarka Polona Škodič, da bosta skupaj rekla še eno ali dve na temo razstave. Želim vam prijeten večera, prijeten preostanek večera in še enkrat hvala za obisk.